Zdravko, Poljanci, pa tudi Sevčani in Ločani te poznamo kot skakalca, smučarskega skakalca, in to dobrega. Ne? Vse drugo pa je pravzaprav nam precej še odmakneno, ne? Tako da nič ne vemo, kako je bilo s tvojo mladostjo, kdaj si začel recimo smučati, kje si bil doma rojen in tako naprej. Pa bi te prosil, da malo poveš, kako je šla tvoja zgodna otroška doba in mladost v recimo dolini skozi. Ja, rojen sem bil leta 1959, ja. V bistvu na sredin Poljanske doline, točno v srednjo vas. Šolo sem potel, potem osnovno šolo sem obiskal v Poljanah. V Poljane sem hodil 6 let, ne, potem je bila pa v Vrenovasi leta 1971 odprta nova šola in sem še 2 let hodil v Vrenovasi. Pol po osnovni šoli sem šel v Škofjeloško gimnazijo, kjer sem jo v bistvu tudi redno zaključil, seveda ob razumevanju profesorjev in pa pomoči mojih sošolcev. No, kasneje sem pa pol se vpisal na visoko šolo za telesno kulturo, vendar pa žal takrat še nisem imel kakšnih velikih izkušenj in sem potem šele tam kar dokaj hitro ugotovil, da je to pač fakulteta, ki se je nadal naučiti iz knjig. Ne? Tako da v bistvu te fakultete nisem končal, a ne, zaradi tega, ker sem bil praktično preveč odsoten. To je bilo v bistvu okrog šolajna. Se pravi, potem fakulteta oziroma visoka šola za telesno kulturo ostala. Po svetu si se pač smučanja, skakanja. Ja, dejansko takrat, a ne, sem bil v dosti dobri formi, a ne, trenirali smo praktično celo leto, a ne, in šola je enostavno bila tista, ki je takrat počakala. To je ostal nekakšen dolg takrat do samega sebe. Meni je bilo sicer kasneje v življenju zelo žal, a ne, da tega nisem dokončal, zato ker mi je ta šola mi je bila resnično pisana na kožo, mi je bilo res fajn. Ampak življenjske poti so potem šle v drugo smer, a ne, in je dejansko je ostalo nedokončano. No. Čeprav mi pa seveda, zato da bi dosegel ta cilj, a ne pa da bi se toliko prej odpovedal športu, sem pa zdi, da tudi ne, no, tako da sem pravzaprav tudi s tem delam, kar sem pravzaprav za to riskiral, v klubu sem mu zadovoljen. Kdaj si pravzaprav prvič stopil na smučke in recimo tudi skakalne smučke? Ja, na smuči sem stopil zelo zgodaj, ne? Vendar takrat so bile razmere precej drugačne, kot so danes. Ne? V bistvu v družini je oče kupil najprej ene smuče in smo potem vsi otroci imeli ene smuče, ne? In smo se smučali na izmeno. Ne? A ne? Potem, ko sem pa nekako že hodil v drug razred osnovne šole, sem pa v Poljanah pač videl te moje mlade sošolce, ne, ki so začeli pripravljati skakalnico, ki so začeli skakati v bistvu na skakalnici, ki so jo naredili iz sneha, se pravi v predmostu. A ne, mi je pa to bilo sila fajn, a ne, in sem se v bistvu kar sam ponudil, če smem se pridružiti tisti skupini, a ne. Vodil je Andrej Tomin in seveda dobil sem pozitiven odgovor in že naslednji dan sem s močmi iz Srednje vasi omahnil proti Poljanam. Ja, zanimivo. In potem si nadaljeval skoki, ne? Ja, nadaljeval sem skoki, v bistvu potem mi je tudi oče mi kupil svoje smuči, da sem imel svoje smuči, sem s tistim skakal, a ne, in šele potem praktično po ene naslednje leto, a ne, se je pa ta skupina v Poljanah nekako vključila v to planiško šolo in pa posredno pol malo kasnejše v TVD Partizan Gorenja vas, a ne, in smo že dobili smuči, Elanove smuči, a ne, in tudi Alpina je že takrat delala neke skakalne čevlje, tako da smo pol pa v bistvu že začeli hoditi po Sloveniji, recimo na ta razno tekmovanja tudi. Ne. Se pravi, v Poljanah si začel, a je to bila ta Blotkova skakalnica? Ja, najprej v bistvu smo začeli na te, ki smo jo naredili sami iz sneha. To je bilo v predmostu, a ne, prvo leto, a ne. Potem smo pa v bistvu takoj naslednje leto smo pa naredili še eno skakalnico in to v bistvu za Podbregarjem. Ne? Ja. V bistvu bolj proti Žabji vasi, a ne?
ta blot, ko je bila v bistvu za nas takrat fantičke stare 8-9 let, nekoliko velika še. Ne? A ne, smo tam naredili 20 metrsko in smo tam trenirali, no pol naslednje leto pa seveda pa na Blotkovi. A ne? Kdo so pa bili takrat tvoji vrstniki, recimo skakavci? Ja, bilo jih je dejansko kar precej. No. Zdaj tukaj v Polanah je bila skupina, ki smo začeli trenirati praktično 40 otrok, ne, ampak v bistvu sem pol po ne dveh, treh letih ostal sam. V Sloveniji je pa pač bilo več, a nek smo se potem začeli srečevati dejansko na teh povanjih, a ne širom Slovenije, ker so bile, ampak to so bile še v bistvu čist res tekme za mlajše pionirje. In od teh jih potem tudi ni prav veliko prišlo naprej. No. Zdaj nekaj jih je bilo, potem, ki je v Ljubljan Ilirija dobila pač ta center Mostec, a ne, tam so začeli potem načrtno razvijati mlade kadre, a ne, in je potem nekaj fantu pa bilo iz tega bazena ven prišlo. Ja, ko pa recimo ta skupina mladincev pa potem recimo članov, kaj so bile to za imena recimo, aj kakšen tak, da ga poznamo? Ja, seveda jih poznamo, jaz mislim, da jih poznamo kar nekaj, no, skupine so, imam eno štartno listo iz leta recimo 76, stoneje treh dežel. A ne, recimo od Slovencov smo takrat v tej mladinski konkurenci nastopili, recimo Zelnik, Janez, Arko, Jože, Finžgar, Branko, Kejžar, Bojan, Tomažič, Ivan, Tepeš, Miran, Velikonja, Stanko, Demšar, Jože, Berčič, Jože, Anžel, Mišo, Bantan, Borut, pa jaz. Tako da generacije je kar bilo. Zanimiva imena. Ne? Ja, a ne, in se pravi, nekateri od teh so pa tudi kar hitro končali, nekateri so pač še ustrajali nekaj del časa, a ne. Ampak v bistvu v tej mladinski konkurenci potem sem v bistvu samo jaz nekako prišel do selekcije. Do konca pa v bistvu tudi v to člansko reprezentanco, a ne, se tam tudi do neke me veljal. Ja, prej si omenil trenerja Tomina, ne. Pa bi bilo zanimivo, no, slišati. Ja. O Tominu, kaj pa morda tudi o trenerjih, ki so te spremljali ali pa ki so ti pomagali recimo k rezultatom kasneje. Ne? Zdaj, moj prvi trener, ne, je bil Andrej Tomin iz Poljan, praktično od samega začetka in pravzaprav skozi celo mojo kariero je bil moj glavni trener. Ne. Čeprav smo potem v klubu, a ne, je bil Luka Koprivšek, a ne, ki je tudi bil izreden kvaliteten trener in smo z njemu tudi veliko delali. A ne. V okviru reprezentanc smo pa pol delali še tudi z drugimi. A ne. Kaj s tem, delal sem z Janezom Jurmanom, z Ludvikom Zajcem, z Ivotom Črnjucem, z praktično, a ne, ker so se na različnih nivojah selekcij so se trenerji menali. A ne. Ampak v osnovi je bil Andrej Tomin pravzaprav vse skozi moj prvi in glavni trener. Kakšne, recimo, občutke imaš takole, ko greš nazaj pa pregleduješ recimo vrsto trenerjev? Kdo ti je dal največ pa recimo, so bili vsi dobri, uspešni? Slovenski trenerji so bili vsi skozi dobri in tudi uspešni. A ne? Če pogledamo zgodovino nazaj, bomo ugotovili, da so praktični Slovenija dala največ trenerjev tudi drugim reprezentancam po Evropi. A ne? Skozi vso obdobje. A ne? Veliko naših je služilo kruh v tujini. A ne? In naši trenerji so bili zelo, zelo v redu. No? Tudi se iz tega vidi, da smo bili, kot tekmovalci, smo bili izredno dobro fizično pripravljeni. A ne? Bili smo močni fantje, edino težavo, ki smo imeli, a ne, smo tehnološko nekoliko zaostajali za drugimi ekipami, ne, ki so nekoliko več ulagali v razvoj in smo praktično mi ta razvoj spremljali s kakšnim letom zamika. Ne. A je bilo tok razlike? Ja, dejansko je bilo. A ne, v bistvu v tem obdobju, a ne, mojega tekmovanja, a ne, so smučarski skoki praktično doživel veliko preobrazbo. Ne. A ne, jaz sem začel v bistvu še skakati tako, da smo se po zaletišču vozili z rokami spredaj. Ne. Yeah.
a ne, po, ja, po zaletišču. Ne. Sicer v zraku ne več, a ne, to je bil pri nas eden prvih Marjan Pečar, a ne, ki je začel skakati z rokami nazaj, to je že bilo, a ne, ampak po zaletišču smo se pa še vozili z rokami spredaj. Ne. A ne, in potem je to prišlo nekje iz vzhodne Nemčije, a ne, vzhodni Nemci so začeli prvi se voziti z rokami nazaj, a ne, potem smo mi pač to posneli. A ne. Skakali smo seveda še v špichozah, v polovarjih, v kapah, a ne. Potem so prišli pajaci, ne, Avstrijci so imeli inovacijo tega plastificiranega pajaca, ne, ki ga je napihnil k balon, a ne, mi smo to pol spet čez kakšno leto osvojili, a ne. Pa so prišli potem te čevlji z nastavkom oziroma za oporo meč, ne. In smo spet lovili čez neki časa, ne. Tudi težko bi pohvalil v tistem obdobju Elan, ne, ker je ta smučka je precej tehnološko zaostajala, ne, so bile Kneisel ali pa Fischer bistveno boljše že, a ne, kar tudi kaže na to, da je Bogdan Nočič Elan postal v kot, a ne, in je vzel Kneisel, ne, leta 78, a ne, čeprav to ni bilo nekako dovoljeno, ampak kljub temu, da je bil pač naš najbolj skakalec, takrat so mu pol dovolili, a ne. Je pa res, da se je po letu 80, a ne, je pa tudi Elan se tehnološko vključil noter, a ne, in je zelo kmalo potem izdelal tudi zelo dobro smučal. Ja, omenjaš recimo tekmovalce, pa potem recimo to tehnološko zaostalost in tako naprej, pa me zanima, kakšen je bil pa vaš status teh skakalcev recimo, ki ste bili v prvi selekciji oziroma v reprezentanci? Ja, status je bil popolnoma amaterski, a ne, čeprav smo se kot športom ukvarjali profesionalno, praktično 24 na dan, ur na dan, celo leto, a ne. Od tega nismo imeli plačila, seveda ne, a ne, niti nismo imeli nobenih pogodb, še celo zavarovanje za nezgodno, še nezgodno zavarovanje največkrat ni bilo, a ne. Tako da časih takrat so bili res, ko bi dal, nekje na nivoju entuzijazma, ne. A ne, in smo bili praktično v svoji lastni osebi, smo bili od serviserja, ne, pa do pripravljalca, pa teptalca, skakalnic, pa vsega, a ne, to smo praktično delali vse sami, a ne, na tekmovanja, ker smo šli, je šel trener, ki je bil običajen šofer, a ne, pa tekmovalci, to je bilo pa tudi vse, ne, a ne. Se pravi, z današnjim skakalnim športom se ne da primerjati? Ne, z današnjim skakanjem se pa resnično ne da primerjati, a ne, tudi je mogoče prav, da omenim, a ne, da vse skakalnice so imele sistem za vračanje na zalet samo stopnice, ne, ja. Se pravi, smo hodili peš, smučke si zadel na ramo in pač šel to krat, kakor si skokal prav, a ne. V poletni sezoni smo to trenirali v glavnem na Češkem, ne, tam je Rožno ali pa Frenštad. A ne, Frenštad je še posebej bil zanimiv, mislim, da ima 712 stopnic, ne, da si prišel od spodaj do vrha, ne, a ne, in največ na dan nam je uspel narediti po 12 skokov, ne, če to zračujemo, to praktično 8500 stopnic, a ne, da si opravil en normalen trening, a ne, skokov, ne, potem je pa pol sledil še kondicijski trening, a ne, tako da včasih je bilo res kar zelo naporno, no. Se pravi, mi smo bili kondicijsko dobro pripravljeni, smo bili močni fantje, a ne. Vendar smo bili pa vzgojeni in trenirani za skakalce. A ne, kar pomeni razlika od današnjih skokov, oziroma so pa te fantje že trenirani in tudi vzgojeni za letalce, ne. Te fantje so zdaj letalci, a ne, mi smo bili pa skakalci, ne. In smo tudi dejansko nastopali na bistveno manjših napravah, ne. Ja, sigurno, ne. Ja. Včasih je bilo tudi več poškod, ne? Kako je s tem, kaj je bil razlog, da je bilo toliko več poškod takrat? Je to oprema ali kaj? Veliko je oprema, a ne? Oprema je pa pogojevala tudi potem kasnej, a ne? Da se v bistvu sedaj leti precej nižjih hitrostih, ne? Hitrosti so veliko nižje, a ne? In boljša oprema tudi, seveda, ne, tudi v tem obdobju, a ne, mi smo še skakali z kapami, a ne, potem so prišle neke čelade od začetka, eni so imeli te usnjene, mi jih še nismo imeli, pa smo pa prišli dejansko do, ki je začel karera začeti delati neke čelade in smo pol tudi čelade že na koncu nosili, a ne, tako da smo praktično preživeli celotno preobrazbo, a ne,
razen ta Vesloga, ne, se je potem prek Bokleva pa v bistvu še kasneje, kasneje velal. Ne. Ja, zanimivo je recimo tej skakavci zdaj, ne, gledati, nekateri so zelo stari, recimo nekateri pa še zelo, zelo mladi. Taka velika razlika je med skakavci, takrat imam občutek, da to ni bilo vidno, ne, da ni bilo tako očitno. Ja, nekoliko je bilo težje, li zaradi tega, ker smo menil, ne, da je v bistvu nekoč, ne, kot, kot skakavca, ne, si mogel imeti veliko tudi te grobe skočne moči, ne, če si hotel v bistvu v tem sodelovati, ne. In z leti, ne, ti v bistvu ta groba skočna moč začne upadati, ne. Danes, ne, ker so pa bolj letavci, ne, so pa zadeve bolj fine, ne, so sicer tehnično izredno izpopolnjeni, ne, in dejansko to, kar zdaj vidimo, ne, pri teh Japoncih, čeprav so Japonci zmeraj imeli nekoliko starejše skakalce, ne, in se v Japonskem se malo kasneje uveljavljajo tudi, ne, so pa zdaj te razlike res velike, čeprav so bile pa tudi včasih, ne, če tukaj le notar pogledam leta 1670, ne, je še zmeraj na štartni listi bil Reinhold Bachler, ne, a ne, ki je bil pa takrat star tudi 34 let, recimo, ne. Glede na to, da sem bil jaz takrat star 17 let, a ne, sem jaz del zelo star. Torej, prej si je omenil, ne, glede poškodb, ne. A si ti bil kdaj poškodovan? Jaz sem poškodil, pravzaprav nisem imel veliko, imel sem dve take, malo bolj, enkrat je bil zlom gležna, ampak to se jim je kar hitro zacelil, no, težje je bila potem poškodba meniskusa, ne. Včasih takrat je ta operacija bila nekoliko bolj zapletena, kot je to zdaj, ne, bilo treba koleno odpret, pa potem praktično tri tedne nisi smel stopiti, ne, in se začel počas rehabilitirati in je praktično zgubil zaradi tega skoraj celo sezono, a ne. To je bil kar večji problem, ne. To je pa velik, ne, eno sezono zgubiti. Ja, ja. Dobar je, recimo, ko so že pri teh vrhunskih dosežkih, recimo skoke, kaj pravzaprav danes mora imeti dober skakalec, recimo tisti, kaj sve, med prvimi petimi, ne, na svetu, da doseže tak rezultat? A je to recimo fizična zmogljivost, ali je to koncentracija, ali je to trener, ali kaj pravzaprav se prinese tak rezultat? Mislim, da je skupek vsega, no, pravzaprav enostavno gre za psihofizično pripravo, ne, in pa seveda za dovoljšno količino tudi treninga, ne, da pride planiranega, usmerjenega treninga, da pride v pravem trenutku, v pravo formo, a ne. Je veliko dejavnikov, a ne, to zdaj vemo, a ne, da pri teh letavcih je še veliko večji faktor, zdaj odigrava gibanje zraka, ne, se pravi veter, ne, če je vzgonski ali pa odzadej, ne, in to lahko tudi dobremu skakalcu oduzame možnost, ne, za dober rezultat, oziroma včasih lahko tudi ponudi nekoliko bolj povprečnemu odličen rezultat, ne. Ne. A ne. To je dejansko tako, a ne. No, jaz takole, ko poslušam, ne, pri prenosih recimo strokovno razlago, ne, tega, vidim, da naštejejo celo vrsto enih recimo vplivov, ne, rezultat, na rezultat. In sem si prav namenoma to tudi zapisal, kaj vse slišiš tam, ne. Samo trenutek. Recimo fizična priprava, pogum, psihična trdnost, zbranost, navodila trenerja, trenutno počutje, ali pa recimo potem vreme, ne, ta, kar si omenil, razvlečenost tekmovanja, priprava skakalnice in tako naprej, ne. To seveda vse vpliva, ne. Zdaj pogum, jaz mislim, da te fantje so vsi pogumni, a ne, s pogumom pravzaprav nimajo težave, a ne, tudi sam, a ne, ker si enkrat v tem, ker to dnevno treniraš in počenaš, a ne, s poguma ni bilo problema. Je pa zdaj, ko bil, so tudi te skakalnice, ne, so tako urejene, ne, v bistvu ta vnaprej urezana smučina, a ne, je to v bistvu nabelvarna, ne, jaz še lahko rečem, da mi je bilo kdaj strah, mi je bilo samo na zaletu, ne, ker velikrat nisi vedel, boš
se pripelil na odskočen pomol, a bo šlo kam drugam. Ja, včasih je bilo kar precej pacov že na zaletišču. Veliko pacov je bilo na zaletišču in tisti so v bistvu tudi bili najbolj navarni. Oma nekaj čisto leto. Pa Jurman se spomnil enkrat. Ja, teh je kar bilo. Tudi ta, ki se na Ameri kvartijo od Vinkota Bogataja iz Oberstdorfa, takrat je mu res strašansko srečo, da je pol prstov brez večjih poškodba. Drugače sem pa tudi sam sem teh pacov videl precej. Smučina ni bila vrezana, te smuči so kar težko bile vodljive. In je bilo velikratno, so imeli fantje težave pri vožnji po zaletu. Še posebej težava je pa bila, če je padel sneg. Niso imeli teh odpihovalcu, tega ni bilo. In če se je svež sneg nabiral, je to tok cukal, da je marskašen ni prišel do konca. Kakšen je občutek, da čakaš gor, recimo, pa je veter, pa moraš iti nazaj, pa tako naprej. Kako je to? Kakšni občutki so? Pa pravzaprav, a se ti kdaj to dogaja? Ja, seveda se je. Čeprav, se je v teh mladinskih konkurencah sem imel v bistvu številke zmeri bolj zade, problem je pa tistih, ki imajo so imeli prve številke. In če se je to večkrat zgodilo, enostavno načne tvojo psiho zaradi tega, ker se moraš v bistvu, kadarkoli si bil pozvan za naštart, si si mogel primerno ohret narediti gimnastiko, biti pripravljen za enostavno za opraviti svoj nastop. In ko se je to spet preložilo, se je to se procedura ponavljala. Mi smo na svetovnem prvenstvu v Lahti, bilo. In cel dan smo čakali, smo hodili gor pa dol, smo bil gotov desetkrat pripravljen in potem so tisti dan odpovedali, pa je bila pa drug tekma drug dan ob 8 zjutraj, ker so rekli, pa zjutraj pa mogoče napihali in dejansko pol je bilo možno tekmo drug dan izvesti. To je do neke meje je moteče, kljub temu, pa mislim, da zdaj je zadeva precej drugačna, ker sem povedal, imajo standard precej boljše, kar pomeni, da imajo ogrevane prostore na zaletišču, včasih tega ni bilo nič, mi smo prišli peš gor in si bil izpostavljen mrazu in vsemu, in si pač na nek način nebogljeno čakal, kdaj so te spustili dol, to je bilo pač drugačno. No, ti si doma na Bukovci, pa me zanima, torej, sosedna vas ima vrhunskega tekmovalca, Prevca, pa tudi njihova družina je zelo usmerjena v skoke, torej Petrovi bratje, pa ne vem, aj sestra tudi. Zanima me, kaj pridete skupaj, kaj sodelujete, se slište, recimo? Ne, s Petrom pa z njegovo družino se v bistvu niti ne poznamo. No. Poznam nekaj njegovih sorodnikov, poznam Petra pa ne. Peter je pač že od malih let trenira in te fanti tudi, so bolj malo doma. Tudi se gibajo v drugih krogih, v glavnem. Pa še to je. No. Kot sem prej omenil, mi smo živeli dejansko čisto v drugih časih, oni imajo pa zdaj popolnoma drugačne pogoje in drugačni pogled v bistvu na to, ki imajo, seveda mu pa ga pa spremljam stalno, mu za vse te uspehe čestitam, ker so res fantastični. Čeprav je mogoče nekaj grenga priokusa letos, ker se mu je nekako zmuzno svetovni pokal, ampak kljub temu jaz pravim, da svetovni pokal se začne s prvo tekmo v jeseni in se ne dobi in ne izgubi ta zadnjo tekmo v Planici. Ko gledaš na tole zadnjo tekmo v Planici, precej je bilo govora o tem Tepeš, Prevc, pa potem recimo v časopisih so bile različne razlage tega. Kako ti gledaš na to? Mislim, da večinoma neupravičeno. Vse čestitke Juriju Tepežu za izjemen skok, za fantastičen polet. Je pa za Petra, je pa tako, kot sem rekel, svetovni pokal se dela in išče praktično skozi vse tekme cele sezone. In dejansko ne smemo reči, da jo je izgubil na zadnji tekmi. Ampak jo je izgubil že malo prej. Tudi vemo, da je Severin Freund bil resnično odličen, praktično celo sezono.
Petru pa ja, čestitke. Peter je bil celo sezono dober, naredil je čisto vse, kar je lahko naredil, kar pomeni, da je v bistvu sodeloval na vseh tekmah, ne, kar Severin Freud ni. In ja, dosegel je enako število točk, kar jih je dosegel Severin, ne, nekaj ime zmag in drugo mesto, fantastično. Če so to še kdaj ponovili, vse čestitke. A je pa sploh možno recimo kalkulirati, recimo, da bo nekdo manj skočil, recimo v tem primeru Tepeš, recimo, da bi pomagal Prevcu? V tem primeru sploh ni bilo možno, ker je Tepeš nastopil prej kot Prevc. Ja, kaj pa če bi pol? Mislim, da ne. Mislim, da ne, a ne, ker vsako skrajševanje poleta ali pa skoka pomeni prenos težišča nazaj in veliko nevarnost za padec. Je. Bi bilo nesmiselno. Nesmiselno, tvegano. Ja. Ja, zanimive, ne, so te, recimo, razlike med posameznimi skakalci. Ne. Pa me zanima, nekateri pripovedujejo, da je ta moderni, sodobni šport zelo obremenjen s poživili. Kak je s to zadevo? Si ti kdaj se srečal s tem problemom, ali pa recimo, ali verjameš, da imajo današnji skakalci tudi kakšna poživila oziroma sredstva, ki jim pomagajo k uspehom? No, mi se s tem dejansko nismo srečevali, no. Tudi s tem se nismo srečevali, no. Se pravi, moram pa, zaupam pa tudi seveda vsej tej sodobni tehnologiji, da tega tudi sedaj ni v skakalnem športu. Jaz mislim, da ni, no. Tudi so stalne kontrole, kontrole smo imeli tudi že mi. A ste imeli kontrole? Ja, ne, kontrole smo imeli. Sej tudi, čeprav nekaj v skakalnem športu je bilo, ne, ta je. Rus je bil pač izločen za dve leti, ne, ker so ga najdel. Ne. Mislim pa, da... Vasiljev, ja. Ne. Mislim pa, da če se mlad fant ali pa človek odloči, da bo aktiven pa dejaven v športu, šport je enostaven povezan tudi s poštenjem. Ne. In tisti, kjer misli resno biti v športu, mora imeti tudi vsebnost neko kvaliteto poštenja. Ja. Zdaj, recimo, a si se ti ukvarjal samo še skakalnim športom, smučarskimi dejavnostmi, a še kaj druga recimo športnega imel v sebi? Ja, do takrat ja, ne, ker sem pa z vrhunskim športom zaključil, sem pa potem počel še mnogo drugih stvari, a ne. Jaz sem potem po sicer neuspešnem študiju, a ne, sem se zaposlil na osnovni šoli. Tam sem v bistvu bil 5 let nekako s prekinitvijo, ko sem šel še služiti vojaški rok vmes, ne. Ja, in od tam še zmeraj ohranjamo neke stike, še zmeraj pomagam pri učenju plavanja, smučanja. Kva, še zdaj? Še zdaj pomagam šoli, okay. Oziroma glede na njihove potrebe, ne, sem še na razpolago, no, za plavanje. Smučan zdaj že nekaj let, ne, no, ampak veliko let pa tudi. Ne. Je pa res, no, potem, ne, sem se tudi bolj začel rekreativno ukvarjati z drugimi športi. S tem rad hodim v hribe, rad plavam, rad smučam, rad kolesarim, igram tenis. Igraš žogo? Okay. Igral sem košarko veliko let, tudi za klub, za Goreno vas. Igrali smo drugo pa tretjo slovensko ligo, precej let. Potem sem bil še kar dolg pol aktiven kot veteran, ne rekreativno. Ne. Zdaj pa pač leto malo prihaja noter in treba že mečkem bolj paziti tudi na poškodbe. Se pravi, družbeno aktiven, ne, tudi. Kako je zdaj s tvojo družbeno aktivnostjo? Zadnjič sem slišal, da si v zadrugi, ne, da si vključen tam, ja, aktivno. Kako to zgleda? Jaz sem bil pač tak človek, jaz sem mogel zmeri biti aktiven, že ko sem osnovno šolo hodil, ne, sem bil znan po svoji aktivnosti, sicer takrat izraza še niso poznali, da bi bil hiperaktiven, ampak nisem bil deleč stran od tega. Tako da še zdaj, no. Predsedstvo zadruge sem prevzel pred 4 leti v Loški zadrugi.
tukaj zaenkrat imam kar precej dela. Smo uspešna zadruga zelo. Imamo nekaj povezanih družb kot so Loške mesnine in pa prevzeli smo tudi večinski delež v mesninah Bohinja. Tako da imamo zdaj veliko lastnih izdelkov, naš cilj je bil pa vse skozi, da čim več teh proizvodov naših kmetov pripeljemo od primarne proizvodnje pa preko predelave do končnega potrošnika, tako da se nekako čim bolj izognemo tem vmesni trgovini, ki je pa največkrat neizprosna. Hvala lepa. No, prav vesel sem, da smo prišli do tega sodelovanja, ne, do današnjega dne. Upam pa, da bo to sodelovanje potekalo tudi še naprej, ne. Recimo tudi s tvojo obljubo, ne, da boš podprl, ne, muzejsko športno zbirko, Muzej športa v Škofji Loki in se ti še enkrat iskreno zahvaljujem, no, za vse. Hvala. Ja, hvala tudi vam. Vesel sem, da sem lahko povedal en del svoje zgodbe, da ste mi to priliko ponudili. Hvala lepa. Prosim.